Ubila si del mene, ne veš kako boli, tvoje besede v sebi le so le laži. Zdaj pa zarepaj. Ker mi sem dal ljubezen, deli s teboj vse, s Bogom odhajam, ker ti varala si me. Jungle Vibe. In, no, bom kar jaz povedal, hvala za vprašanje, imam. Danes bomo igrali igrico Kdo ve? Mislim, da že veste, kako se to gre, ne? Ker smo že enkrat mi trije to špilali. V glavnem udariš, ko veš odgovor, a ne? In današnja tema so 90-ta. Ema, da jih nate, se jih spomniš? Težko se jih spomnim, ker sem se rodila 2003, a ne? Tak da, juhu. Jaz sem bil rojen 98. leta in zmed rečem, da pogrešam 90-ta. To so bili dobri cajti. Nori časi, nori časi. To se spomnim. Lej, ni več isto, ni več isto. A je mogoče tist nek zmajček, ali kaj je bilo, ali se mi sam zdi? Zmajček, telebajček. Ne, pač nek zmajček je bil, ne vem, nek po luftu je letel. Sem rekel, da je nekaj na to foro to, ja. Dej, ti si danes bliži, jaz. Bravo, Ima, presenečaš. Presenečam, no da. Simsala Dream, neki taga. Pa še kdo? To je to. Ne vem, ali se da pomagi za. Čiro Čarole. Ni bilo to. Avar Kadavra. Nikoli nisem to gledala. Čira Čara. Simsala Dream. Abra Kadabra, ja. Simsala Dream. Bravo! Jaz sem da bilo. Together. Mislim, si ter nekaj skupri pomogla. Uisa. Sam na začetku, ko je začela, smisla, da bo v smrti. Ja, lej. Ti tle nimaš točke, mi imamo tle točko. Jaz znam. Copati, šolski copati za všeski, zajčki. Sem kjer ime, kaj je to? Zajčki, točka za me. Ma se ne? Ne, preko faksa. Prek Bluetootha? Ne, čak da pomislim. Pa kak, a ni bilo to prek faksa nekaj? To sem zadnjič na radio poslušala. Kaj je žigun ptič? Ka dela hu. Ne. Ti se spomniš? Ne, se ne spomniš. En fon je, ko ti spomniš je videl, da deš. Ne, se ne spomniš. Ali katero? Jaz tudi ne. Ubila si del mene, ne veš kako boli, tvoje besede v sebi le so le laži. Zdaj pa zarepaj. Ker mi sem dal ljubezen, deli s teboj vse, s Bogom odhajam, ker ti varala si me. Čekaj. Imam točko, lahko imam dve zelo. A je, pa so prav. Ja, itak da je. Sam ni zarepala. Ja, še boljš. Tle le gor bo ene točke za ime. Dve točke, lahko vidim, ker sem še zapela. Ma ne bo. Ti si moje sonce, odpelji me. Lokomotiva, ali kaj že? Ja, to sem da. Pa menda malo lisam tri komade, mislim, so imeli v tistem času. Kaj jih poznamo, ja. Ne, dejansko so imeli sam tri. A res? Ja, pač. O, moja violina! Ne bom druga violina! Period! Živjo Žana. Jaz še zmer se te spomnim. Pa ona tudi z Blestenjakom naredila en duet, ne? Toliko se je pa ne spomnim. Orodje za uničiti drugega nasprotnika. Pa kaj je to tako deluje, ali pa? A je to družabna igra? Skupina Slovenka nekaj. Začilni! Period! Točka! Nisi pritisnil. Aja. Minus točka, minus. Aja, sam je res bazook, ja. David Pacek.
Moj brat je David. Bravo, bravo. Ima strandi kot ste. Igra 1, 2, 3. Ne, to mi ne! To smo pa drugače svi špila, to se pa še vec. To je zmagal. Ide, da si je zmagal. Ne, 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 ne. Jaz sem bil tak, tak. Jaz mislim, da mi dal dobro kazo. Ja, men tudi. Tako da dajte napisati spodnji komentar, kdo je zmagal. Ne, ne, ne. Dajte napisati, kjer ga leta ste bili rojeni. Če vam je bil tale video všeč, dajte ga lajkat. Subscribite se na drugim kanal. Poglejte ta video. Tukaj imaš dva videa, mogoče z tega zamudu, tega ti vam predlagamo. Tako da se gledamo naslednjič. Uživi. Čau. Ajdes.